Nekako sem dobil vtis pri pogovorih o tej grajski dediščini doslej, ne, v okviru teh naših okrogih misl, da se pravzaprav nič ne da narediti. Ne, da pač nektere stvari morajo propasti, sploh tiste stvari, ki so seveda v javni lasti. Ne, vse tako dost krat slišimo z strani upraviteljev teh javnih gradov. No, jaz sem sicer mnenja, da to ni čisto tak brezupno, ne, zato je tudi upam, da bojo danes naši spoštovani gostje nam malo upanja in nekih novih pogledov na to problematiko ulili. No, kljub temu pa preden začnemo s temi, lahko rečemo, primeri dobre prakse iz naše bližnje soseščine, bi pa rad pokazal 26 gradov, dvorcev in pa razvalin v slovenskem prostoru, ki so res akutno ogroženi. To so stavbe, ki jih jutri lahko da več ne bo, ne? Stavbe, ki res nimajo več časa, kar se tiče nekih ohranitvenih posegov in ki do zdaj pravzaprav v nobenem javnem ali rečemo državnem dokumentom se ne pojavljajo kot takšni, kot izjemno ogroženi in mislim, da je ta okrogla miza prava priložnost, da te stavbe malo bolj opozori. Zadin, moče bi prosil, če se lahko malo zatemni prostor, bomo malo lažje teh 26 fotografij videli. Po mojem sredinske. Tako. No, Miha je rekel, da moram biti zelo hiter, ne smemo v vsakem gradu imeti posebej predavanja. Sem pa naredil v bistvu izbor po abecedi, tako da bo najbolj nekak nazoren, da ne bom forsiral kakšne regije posebej. Grad Boštanj pri Grosupljem med drugo svetovno vojno požgan, eden od, lahko rečemo, najbolj mogočnih renesančnih gradov oziroma dvorcev Slovenije. Razvaline so danes v takšnem stanju v bistvu, da so tik pred popolnim propadom, ne, prerašča jih vegetacija, tam, kjer so okenske odprtine, se pojavljajo neke razpoke in stvar je tik pred tem, da jo dokončno izgubimo. In tako kot večina teh primerov, ki jih bom zdaj pokazal, nimamo niti osnovne dokumentacije, ne, se pravi nekih načrtov, posnetkov, ne, in to verjetno, kar bo v naslednji zimi propadlo, ne, tu imamo recimo neke konzole, ki so nosile obrambne vence pod streho, to bo za vse večne čase izgubljeno. Potem Brdo pri Lukovici, enako kot Boštanj požgan med drugo svetovno vojno, ta grad je bil deležen nekih sanacijskih posegov, tako da obot je obnovljen, v notranjščini pa rapidno propada baročno stopnišče, ne, in tu dejansko stojijo stvari samo še iz navade, ne, lahko da bo še to recimo 50 let zdržalo, lahko pa tudi da naslednjem mesecu že vse skupaj pade in tudi tu recimo nimamo še neke dovolj dobre dokumentacije. Potem Betnava pri Mariboru, o tem smo govorili že na naši tretji okrogli mizi, po sesutju podjetja Vegrad in polomu mariborske nadškofije, izkopani deli renesančnega zidovja, stolpov, baročna konjušnica zelo hitro propadajo. Ne? Tu gre za v bistvu nezaščiteno zidovje, vezano za pneno malto, ki nima ravno več dost časa, da ga zaščitimo. Potem grad Smurek v lanski jeseni je bila na zahtevo gradbenega inšpektorja razkrita grajska kašča, ki jo imamo že na Merjanovi v podobitvi tega gradu iz sredine 17. stoletja. In vse kaže, da bo ta stavba tudi zelo hitro propadla. Ne? V njej so zelo zanimive obočne konstrukcije, kamnoseško obdelani elementi, portali, okenski okviri in tak naprej. In seveda takšna razkrita stavba verjetno enega desetletja ne more več preživeti. Naslednji primer, Črnci pri Apačah, stavba, dvorec, ne, lahko rečemo ena prvih baročnih profanih arhitektur v slovenskem prostoru, ne, ki je bila leta 1990 popolnoma obnovljena, povezana tudi z znamenitim Juliusom Mainlom, ne, in v zadnjih 25 let pa žalosten dokument našega procesa denacionalizacije, lastniška razmerja niso urejena in stavba se v bistvu zaradi puščajoče strehe se spreminja v razvalino. Ne? In ta proces je izjemno hiter, ne? Tako da v celi vrsti najpomembnejših prostorov smo v zadnjih letih izgubili stropne konstrukcije, ne? Tako da imamo še zavese pa stekla, ampak stropov več v bistvu ni in verjetno, ko bo denacionalizacija zaključena, bo te stavbe samo ostala še razvalina. Potem dol pri Ljubljani, renesančni dvorec, ki je v 18. stoletju doživel barokizacijo, bil požgan med drugo svetovno vojno,
potem deloma zaščiten, v zadnjih letih tudi zelo hitro ta razvalina propada, ena stena pada za drugo in tudi tu več ni kaj dost začakati, če hočemo vsaj en majhen košček te celote še ohraniti. Potem zelo pozabljen grad, ne, ki pa stoji v bistvu, kar lahko rečemo že skoraj sredi Velenja, danes Ekenštajn, zraven bolj znanega gradu Šalek, ne, obzidje pred leti še dokaj dobro ohranjeno z nekimi cinami, ne, se pravi s temi obramnimi zobci, ogromne luknje so se v zadnjih letih tu pojavile in v bistvu to samo lahko rečemo še z neke navade, stoji po eni strani nevarno za bližno okolico, ne, tu so stanovanjske sosedske v neposrednji bližini, ne, po drugi strani pa seveda to, kar se sesuje dokončno, to je v bistvu tega noben obnovitveni poseg nikoli v resnici ne bo mogel nadomestiti. Naslednji primer je dvorec Freinstein pri spodnji Polskavi oziroma v samem kraju že danes. Eden takih lepših primerov manjše renesančne arhitekture tam iz poznega 16. stoletja, tudi tu v bistvu zaradi nekih neurejenih lastniških odnosov se stanje kar hitro slabša, ne? Drevesa rastejo strehe in stavba, ki je bila še v 70. letih v celoti v bistvu prenovljena, je tudi tik pred tem, da se spremeni v popolno razvalino. Potem črka G, grad Gamberg, blizu Zagorja, zelo pomemben grad z romanskimi in renesančnimi elementi. V 90. letih so tu stekla sanacijska dela, potem so zastala, ne, in danes tudi mislim, tisti najpomembnejši deli tega gradu so v takšnem stanju, da je seveda to zelo zaskrbljujoče. Ne, predvsem osrednji romanski stolp, kjer se je pred leti že sesul vogal, ne, v takšnem stanju, da se to zelo hitro lahko odpelje po spetini na vzdolj. Potem manj znan dvorec gradišče nad Slovengradcem, ki ga je lastnik opustil, stavba se zelo hitro ruši in tu v bistvu, če ne bomo hitro ukrepali v 10 letih, verjetno te stavbe več ne bo. Potem naslednji je dvorec Jablanica pri Ilirski Bistrci, ki je zdaj že kar enih 30-40 let postopno propada, ampak v zadnjih letih je ta propad izjemno hiter, ne, in se rušijo tudi tisti najpomembnejši deli te stavbe v sreden rizalit z vhodnim portalom, ne, tako da tudi tu je nekaj pričakovati, da v 10 letih bo ta stavba popolnoma na tleh in stavbišče primerno za novo pozidavo. Potem treba je omeniti tudi grad Lemberg pri Dobrni, ne, ki je izjemen kompleks, o katerem smo že zadnjič govorili na naši predzadnji okrogli mizi. Tudi tukaj brez neke državne pomoči se bo ta obnova, ne, ki seveda danes oziroma do danes uspešno poteka, lahko da predčasno končala, ne, in seveda posledice so lahko katastrofalne. Tako za sam spomenik, ki je res eden od vrhunskih primerkov grajske arhitekture na prehodu iz srednjega veka v renesanso, ne, po drugi strani pa tudi izjemno zaskrbljujoče, če bi se začel hiter propad zaradi samega naselja spodaj pod samo grajsko stavbo. Potem naslednji je grad Lindek pri Frankolovem, zelo kompleksen grad, ki seveda že več stoletij propada, v njegovem sklopu je tudi stolb z romansko kapelo in tu se je v zadnjih letih stanje dramatično poslabšalo, ne, tako da zidovi padajo eden za drugim in tudi je eden od teh značilnih objektov, kjer nimamo niti osnovne dokumentacije, ne, se pravi osnovnih izmer in seveda to, kar tu vidimo recimo v fotografiji z leta 2005-2015, polovica južne stene tega kapeljenega stolpa je padla, ne, v bistvu nobenih načrtov nimamo in seveda vprašanje je, kako bo ta proces se nadaljeval, če ne bomo vse uspeli tega nekako solidno dokumentirati. Potem izjemno zaskrbljujoče je v zadnjih letih tudi stanje gradu Negova oziroma srednjeveškega jedra tega gradu, ne, kjer streha na več mestih pušča, ne, drevesa rastejo iz te strehe in renesančni stropi se rušijo, ker eden za drugim in seveda tudi, če ne bomo tu poskrbeli v bistvu za neke razmeroma skromne zavarovalne posege, ki bi bili potrebni, bomo v kratkem času zelo hitro izgubili velik del tega izjemno pomembnega spomenika.
Potem črka OE, dvorec Odolina, blizu Kozine na Primorskem, ki je leta 1985 pogorel. To je zelo malo znana stavba, pravzaprav, ker je veni odročni dolinici, ampak pravzaprav zelo zanimiva za ta del Slovenije. Tudi tu se v zadnjih letih izjemno hitro slabše stanje te razvaline in tudi tu nimamo neke solidne dokumentacije, ki bi vse na papirju ohranila podobo te stavbe za naše zanamce. Potem izjemno zaskrbljujoče je postalo tudi stanje te stavbe, to je dvorec Orehek pri Postojni, ki je tudi viden recimo z avtomobilske ceste, če se peljemo iz koprske strani recimo proti Postojni. Tu je v zadnjih letih bilo popolnoma opuščeno vzdrževanje in strehe tega grajskega kompleksa se rušijo kar ena za drugo in v kratkem času bomo verjetno na mesto ohranjenega gradu, takšno kot je bil še pred nekaj leti, imeli samo še razvalino. In mogoče tista stavba, ki je pa celo najbolj problematična oziroma vzbuja neko skrb, pa je grad Podčetrtek. Izjemno velik, izjemno pomemben kompleks. Tu se, bi rekel, že za kar nekaj desetletij vlečejo različne zgodbe v zvezi z usodo te stavbe, ampak v zadnjih letih smo spet na tem, da ima grajsko jedro na več mestih ogromne luknje v strehi, strešni stolpič, ki je bil pred leti saniran, je danes tik pred tem, da pade dol na naselje in ogromna grajska kašča ima na dveh mestih popolnoma že sesuto streho in vse kaže, da se bo v kratkem, to je recimo v roku 2-3 let spremenila v popolno razvalino, ki bo poleg vsega tudi zasula verjetno cesto, ki vodi tu tukaj mimo. Potem dvorec Ponoviče pri Litiji, ki smo ga, mislim, da na naši peti okrogli mizi, če se ne motim, srečali. Tudi tukaj se stanje v teh letih nič ni izboljšalo, nasprotno, streha je v vedno slabšem stanju, ti baročni skulpturi oziroma moški bradati glavi na sklepnikih portalov izjemno hitro propadata, ker sta pobarvani z barvo za beton, ki seveda ne propušča pare. In seveda tu verjetno tudi nekaj letih teh glav več ne bomo mogli si v živo ogledati. Dvorec Ravno polje, to je tista stavba, ki je v zadnjih letih v bistvu popolnoma propadla, tako da od arkad, ki smo jih vsaj tam pred 10-15 leti še v veliki meri si lahko gledali, danes praktično ni vidnega več ničesar. Zelo je zaskrbljujoče tudi stanje gradu Rifnik pri Šentjurju, blizu Celja, ker v zadnjih letih tudi zelo hitro te razvaline, ki jih je že Otto Piper recimo tam na začetku 20. stoletja prepoznal kot izjemno pomembne, da jih je uvestil v tisti osnoven pregled avstrijskih gradov. V glavnem tudi tukaj zidovi padajo eden za drugim in seveda cela vrsta nekih pričevalnih detajlov, ki smo jih še pred nekaj leti si lahko gledali, so danes zgubljeni. Pa tudi tukaj nimamo niti osnovnega načrta posnetka te stavbe raznega zelo preprostega tlorisa. Slivnica pri Mariboru, o tem smo že dost govorili, tudi tu se po 3 letih od naše okrogle mize nič ni spremenilo, nasprotno, stavba se zelo z veliko naglico spreminja iz popolnoma obnovljenega stanja v popolno razvalino. Potem je tukaj še Školj v bližini Škocjanskih jam, ki je del sklopa, ki je v sklopu parka Škocjanske jame, kot takšno ima status kulturnega spomenika državnega pomena in tudi tu v zadnjih letih te razvaline v 19. stoletju opuščene gradu zelo hitro propadajo in tu v bistvu neka dokumentacija do zdaj še ni bila narejena. Potem še Viltuš pri Mariboru, ki je bil leta 90 spraznjen, potem oplenjen, potem se je, kar lahko rečemo, precej vložilo noter, ampak obnova je nekje zastala na pol poti. Sporedno z obnovitvenimi deli ni bilo poskrbljeno za fizično varovanje stavbe, ki je odmaknjena od naselja in v bistvu tudi ta stavba je danes v takšnem stanju, da smo lahko za njeno bodočnost zelo seveda zaskrbljeni. Na nek način primerljivo z Viltušem Vodriž v Mislinski dolini, grad, ki je že od 19. stoletja v razvalinah, v 90. letih se začne sanacija, potem se brez neke posebne obrazložitve ta sanacija
zaključi na pol poti, ne, in seveda odkopani zidovi so danes popolnoma razgaljeni in zelo hitro propadajo, ne, skupaj z njimi pa seveda izjemni kamnoseško obdelani elementi tam iz nekje prehoda 13. v 14. stoletje, ne, se pravi iz časa, ko nimamo kaj dosti primerljivih objektov v slovenskem prostoru. In še zadnj, črka Ž, zdaj sem že verjetno zelo pozno, žil sem na Kozjanskem v 19. stoletju opuščen grad, ne, ki je seveda obsežen, zelo težaven, ne, po drugi strani izjemno zanimiv, ne, ker ima tu neke spet elemente, ki jih drugi redko srečamo, celo recimo štukature, ki so to let preživele še v okenskih ostenjih. Ne. In tudi stavba, ki v zadnjih letih če dalje bolj hitro propada, tudi zaradi tega, ker so ljubitelji, v narekovajih rečeno, kulturne dediščine odnesli celo vrsto kamnoseško obdelanih kamnitih elementov, s tem še oslabili stavbo, ne, in tudi za ta objekt nimamo niti osnovnega tlorisa, ne, tako da vse tisto, kar se poruši in to rušenje zelo hitro ni dokumentirano. Ne. Še ta objekt sem čisto za konec dodal, ne, ki sam pogojno spada v okvir grajske dediščine, ampak mislim, da ga je le smiselno tu meni, to je tako imenovana Kodoličeva zidanica pri Gorni Radgoni na Policah. Ne. Nekoč je bil to vinogradniški dvorec Radgonskega kapucinskega samostana, ne, tudi tu, potem, ko je stavba bila deloma obnovljena v 80-ih letih, narejena je bila nova streha, izjemno hitro propada, čisto zaradi neke brezbrižnosti vlastnika, ne, to so pač to mislim, da podjetje Radgonske Gorice, ne, tako da se je prav v zadnjih letih sesu strop osrednje dvorane, sabo potegno večji del štukature, ne, spodaj je kot nek opomin v bistvu naši brežbrižnosti, ena izjemna peč iz 18. stoletja, ki je pravzaprav tudi v kakšnih pomembnejših dvorcih, kot sta recimo v bližini Dornav ali pa Štatenberg, pravzaprav ne najdemo. Ne. Jaz kljub vsemu upam, ne, kljub temu, da je mogoče ta pregled bil zelo črnogled in tak naprej, da se da tu nekaj narediti, da je mogoče te objekte vsaj dokumentirati, če že ne vseh rešiti. Ne. Na vsak način pa mislim, da je rešitev nek dokument na državni ravni, se pravi neka vizija, ki bi res upoštevala tiste najbolj ogrožene in hkrati najbolj kvalitetne grajske stavbe v slovenskem prostoru, ne glede na lastništvo, na predele Slovenije, v katerih stojijo. In mislim, da prav z temi primeri dobre prakse iz naše soseščine lahko nekako spodbudimo nek bolj konstruktivn dialog v tem smislu, kako se lotiti recimo nekega bolj celovitega pristopa k tem težavam. Hvala lepa za enkrat.